No, vidim, z Robertom sva se že zmenila, da se bova tikala, tako da ne bo zdaj kdo čudno gledal, ne, Robert? Tako je. No, Robert, danes si prišel s posebnim namenom, predstavil boš vaš najnovejši videospot. Zdaj, predtem bi pa jaz začela malce z vašim ansamblom. Vi ste štirje, ne? Ti si danes eden prišel. Daj, predstavi še ostale člane, tisti, ki niso danes tukaj. Ja, no, smo ansambel Žig, prihajamo, bom rekel, iz različnih koncev, to se pravi, center, sedež je v Šentjurju, potem pa en član naš prihaja še iz Radeč, dva sta iz šentjurskih koncev, pa jaz iz Moravč. To se pravi, začetki ansambla segajo v leto 2012, v tem sestavu smo pa od leta 2013. No. Ti si prišel, ne? Ja, tako je. 2014. Pa prej se niste poznali, kako je prišlo do vašega sodelovanja? Ja, to je bilo zelo zanimivo. Jaz sem takrat v drugem ansamblu zaključoval z stažom in sem se podal na iskanje novega ansambla in potem sem dejansko, zdaj, ko so te socialna omrežja, te novice lahko malo hitrejše širijo in sem dejansko prek Facebooka iskal potencialne sotrpine in ja, na koncu je pač prišlo povabilo strani Ožigovcev. Sem šel na probo, smo se s fanti ujeli in pač, da je to skupaj nadaljujemo. Pa prihajaš ti iz glasbene družine, ali si se ti sam odločil za glasbo? Ne, dejansko prihajam iz glasbene družine. Mislim, da sem že četrto ali peto koleno, ali kako se temu reče, no. Pač, ki se glasbeno udejstvujemo, pač moj oče je tudi priznani, kako bi rekel, oglaševalec harmonik. Moj brat pa tudi špila v ansamblu Poljanšek, tako da imamo glasbo v krvi in to peljemo naprej. Torej te spremlja glasba že od malih nog. Seveda. No, ste štirje fantje. Povej mi, imate razdeljeno vlogo, imate koga zadolženega, oziroma je kdo glavni. Kako imate razdeljene vloge? Ja, pač zadeve imamo malenkost, kako bi rekel, dodeljene. Seveda nekako vsi skupaj se posvetujemo, če je treba karkoli se odločiti. Drugač pa imamo fantje vloge porazdeljeni in se pač probamo tega čim bolj držati, da se dvigujemo po lestvici ansamblov. No. No, zdaj, pred kratkim ste posneli nov videospot z naslovom Moje punce. To je vaš drugi po vrsti, ne? Ja, tako je. Predlani, mislim, da ja, seveda smo posneli en videospot za pesem Zaljubljena. Sicer tudi komad za ta spot ni čisto frišen, kajti z njim smo se predstavili na festivalu Ptuj. Smo prišli v finale, kar je bil naš cilj in smo dejansko bili zadovoljni s svojim nastopom. Če pa še omenam, sta pa pač melodijo in aranžmaj za ta komad prispeval poskočni Martin Juhart, besedilo je pa dodala Ajda Mlakar. No? In potem to se je odvijalo septembra, nekaj meseca smo potrebovali še za video podobo, ampak evo, zdaj jo lahko predstavljamo. No, pa če se ne motim, ste tudi sami, ne, napisali nekaj besedil? Ja, dejansko, milo rečeno, ene tri četrt komadov smo dejansko so naši avtorski. Tukaj je bil najbolj dejaven naš harmonikar Žan Bregar. Tudi sam sem prispeval pač komad oziroma kakšne aranžmaje poleg. Tako da po potrebi sodelujemo, če ni navdiha, sodelujemo z ostalimi muzikanti in tekstopisci. Če pa se kdaj utrne kakšna misel, pa probamo tudi napisati in uglasbiti. No, Robert, danes bova predstavila pesem z naslovom Moje punce. To ste snemali zdaj pred kratkim. Ja, z našo ekipo. Kje ste snemali? Lokacija je bila na Lopati pri Celju, pri mojemu sošolcu v Pišek baru. Ima zelo tak lep bar in v njem smo pretežno videospota scene tam posneli. Potem smo se pa še malo preselili v Celje, v samo središče, kjer smo par kadrov tudi v Zlatarni Gajšek posneli in se jim tudi zahvaljujemo ob tem priliki. Drugače pa samo potekanje videospota je bilo zelo fino. Dejansko smo bili... Kakšni zapleti? Pa niti ne, oziroma se bojo gledalci videli v spotu, imamo Matildo v spotu in ja, samega igralca smo nekaj časa mogli čakati, oziroma da so vsi podobni rekviziti še prišli na sam kraj. Drugače je bilo pa fino, no. Celodnevno snemanje? Ja, v bistvu, če gremo malo po vrsti, sam štart je bil ob 8 zjutraj na kavici. Smo se malo pomenili, kako pa kaj. Tudi igralke naše, prelepe punce, prijateljice so prišle.
In potem smo pač samo stvar začeli zastavljati in mislim, da smo bili že pred četrto popovdne že zaključili samim snemanjem. Snemanje pa dejansko pač potekalo zelo gladko. Tudi sama ekipa smo bili dejansko prvič, bom rekel, v stiku s profesionalci. No? In je res fajn, ker je vsak član ekipe za svoje naloge zadolžen in dejansko snemanje poteka nemoteno. Tudi režiser Bogdan Zalokar, ki se mu še enkrat iskreno zahvaljujem za tale izdelek, zelo fajn pokaže, kako treba zadeve, da se fajn pač vidijo. In to je bila res lepa izkušnja in bomo zagotovo še ponovili. No? No, omenil si nastopajoče punce, prijateljice. So vaše prijateljice, ste jih dobili oziroma ste povabili svoje prijateljice ali ste pobrali punce oziroma ste jih kje drugje dobili? Ja, načeloma so naše znanke prijateljce. No? Ja. Eno punco smo pa pač tudi smo na Facebook napisali, da pač iščemo punce za vzpot in ena nam je prav prišla in zelo fajn. Kaj bi dan danes brez Facebooka, ne? Ja, tele socialna mreža so nas kar močno preplavila, ampak če je, starejši ljudje pravijo veliko minusov, ne, ampak... Se pa najde tudi kakšen plus, ne? Ja, seveda, informacije hitro tečejo, stvari se no, hitreje. No, danes si ti že dokaz za to. Ja, smo bili že ažurni. Ja, Robert, jaz sem zato, da mi zdaj pogledamo vaš najnovejši izdelek. Ja. Da si ogledamo torej vaš spot, pa se potem še vrneva, pa ga malce pokomentirava, ne? Ker zdaj so pa že vsi nestrpni, da ga vidijo. Z veseljem, vidijo. Tudi jaz. No, Robert, jaz ti kar predajam kamero, tamle dvojka je tvoja, pa da napoveš vaš najnovejši video spot. Evo, dragi gledalci in gledalke TV Golica, sedaj premierno samo za vas ansambel Žik skladbo Moje punce. Janja ime, kmalu že drugi dal se srce. Kaj mi je storiti, čarom sem se skriti. Špilca je čisto zmešala me, majim pogledom peljo me je. Vaški lepotici, rad nasmihne se. Danes menoj je Tina bila, jutri bo morda živa prišla. Toku se prepuščam, ženskam sem odpuščam. Vendar pa si že za me vedo, malo drugam preselil se bo. Novi da mam dvoril, prosil ji za ples. Rad bi resnično, rad bi ljubil in jo zasnubil. Življenje preveč te pote nosi, kot da me prosi, me se ožet. Svet pa preveč te pote nosi, kot da me prosi, ko bo na vrata zadnja prišla, pustil ne bo mi svojega srca. In za vse prevare, ti Matilde stare. Nižno Matilda rekla mi bo, da je prišlo zdaj zadnje slovo. Jaz pa bom skroz okno tja šik izbežal. Rad bi resnično, rad bi in jo zasnubil, življenje nudil. Svet pa preveč lepote nosi, kot da me prosi, me se ožet. Tako ansambel Žik in pa Moje punce. No, Robert, kakšen odziv pa pričakujete na ta spot? Dejansko
si kar veliko obetam od tega komada, no? Ker mislim, da veliko, predvsem fantov, bi se lahko v tem komadu najdel, ker pač sam komad govori o tem, koliko je na svetu lepih punc, ampak da se na koncu skoraj ne splača užent, ker jih je pač preveč, ne? Z cveta na cvet, tako da mislim, da se bo marsikater lahko tukaj najdel, pa tudi sam video spot se mi zdi, je tak duhovit in mislim, da je to dobra kombinacija in da se zna prijeti pri poslušalcih. No? To je pač bistvo, zato tudi delamo. No pa sicer, kakšne imate plane zdaj za 2017? Načrtujete ne vem kakšen koncert, kakšne imate plane? Ja, pač te stvari so še odprte. Bomo videli konec koncev letos tudi 5 let ansambla, ja, obstoja. Ampak pač se treba seveda še usedati in te stvari malo bolj dokončno doreči. Kar se tiče festivalov, imamo tudi odprte zadeve, nekaj gradiva je, tako da to se ni zabat, ampak bomo videli, če nam časovno bo znesel. Seveda pač smo pa ansambel, ki se počasi uveljavljamo in še vsem je naša prioriteta, so bom rekel, te privat špili. No? Tam se dejansko tudi lahko brusimo, vežbamo, ker pač poznani smo bolj kot, bom rekel, ansambel za dobre fešte. Tudi veliko podarka na to damo, tako da tudi, recimo, porok in obletnic, tudi kakšna veselica se najde, nam je to primarni cilj. Potem pa počasi pač tudi medijsko se čim bolj prebiti v naprej. Ne? No, pa zasledila sem, da ne igrate samo vaših pesmi, da imate kar tak širok spektr. Kaj vse igrate? Ja, seveda, v osnovi smo narodno-zabavni ansambel, moški sestav, to se pravi dejansko, naš repertoar obsega od, bom rekel, starejših slakovih sklad pod ansamblov Bratov Poljanšek, Fanta z vseh vetrov, do vseh teh modernih, od Gado, Modrijanov, kar je aktualno ansambel Pogum, Tone Rus, recimo. Dejansko za vse generacije igramo, no. Pa pač zabavni glasbi pa seveda, kakšen jugorok se obvezno najde, dalmatinske, slovenske popevke. No. Tako da načeloma probamo zadovoljiti vse okuse na samih zabavah, ker seveda ljudje so zelo, rekel, dan danes izbirčni oziroma glasbeno razgledani in se skušamo čim več apetitov zadovoljiti, no. Tako da smo zelo široki, kar se tega tiče. No, vsi ste še zelo mladi, dokaj kratek čas na sceni. Po kom se zgledujete? Kdo so vaši idoli? Jah, posebnih idolov, po katerih bi se zgledovali, nimamo. So pa seveda vsi te starejši uspešni ansambli naši idoli, kar se tiče kvalitete, tudi individualno. Tako da vsi muzikantari, ki imajo že več izkušenj, se pač zgledujejo po njih oziroma od vsadzega probamo čim več dobrih stvari potegniti. No pa za vse tiste, ki bi radi vsakodnevno kaj zvedeli o vas, kaj se z vami dogaja, kje se da največ zvedeti o vas na Facebooku, pa? Ja, pač dejansko najbolj smo, svoje spletne stvari nimamo, ker dejansko ne bom rekel, da se to nas plača, ampak bistvo je še vsem Facebook, ker pač se lahko vsakodnevno objave pač objavljajo in dejansko tam smo aktivni. Ja, dejavni. Lahko bi bili pa še bolj, no, to pa ni nobena skrivnost. No pa sicer, kaj fantje počnete v privat življenju, kadar imate kaj prostega časa? Je tudi takrat prisotna glasba morda? Ja, vsekako. Recimo jaz zelo rad s kakšnimi prijatelji se dobimo, malo zagodamo. Seveda ob kakšnem kozarčku rujnega. Drugače pa fanti smo študenti oziroma nekateri tudi že delajo in pač recimo meni kot študentu je glasba primarna zaenkrat in če bo kdaj prilika se od tega živeti, bom zelo vesel, če pa ne, pa polovično definitivno. No. Je to del vsakdana. No, Robert, ima še kakšno sporočilo za naše gledalce in pa gledalke? Mogoče kar sva pozabila omeniti. Jah, lahko vse povabim, da všečkajo našo Facebook stran, da bomo nič jezni. Sicer pa tam boste največ informacij zvedeli in srčno upam, da se vam ta spot od mojih punc vam bo dopadil, na socialnih omrežjih ga šerite in dejansko uživajte v naši glasbi. Bomo še naprej dejavni in delamo samo za vas, ker vi ste naši
kako bi rekel, največji gledalci so naši največji kritiki in pa spremljavci. Sprejmate tudi negativno kritiko? Ja, definitivno. Brez negativne kritike se ne da napredovati oziroma to odjemljamo kot dobro. No? Včasih rečemo, ne, da je kaj negativnega oziroma negativna kritika lahko samo pozitiva. Ne? Ja, sigurno, ker če bi same pohvale padale, potem človek tam obstane. No? Drugače pa se tudi med sabo včasih fantje drug drugega malo, bom rekel, urit brcnemo zaradi tega, da se zadeve izboljšajo. No? No, se strinjam. Ja, Robert, jaz se ti zahvaljujem za tvoj čas, da si prišel k nam v studio predstaviti vaš spot Moje punce. Mi ga imamo zdaj v arhivu, tako da od danes naprej si ga lahko zaželite med glasbenimi željami. Robert, kaj imava za konec, kaj sva izbrala, kakšna je tvoja glasbena želja? Ja, pač jaz sem pristaš takih nežnih valčkov in ansambel Vihar. Ko pride čas, mislim, da je ena taka tudi vremenu primerna, ampak lepa skladbica za vse ljubitelje narodno-zabavne glasbe. Robert, še enkrat hvala in pa srečno in uspešno še naprej. Enako, hvala lepa tudi vam za povabilo in obilico uspešnosti še naprej. Hvala lepa. Tako, to je bil Robert Koderman, ansambel Užik. Predstavili smo njihov najnovejši videospot Moje punce. Ogledali smo se ga, kot sem že rekla, od danes naprej pa je tudi v našem arhivu in lahko si ga zaželite kadarkoli, seveda med glasbenimi željami. Jaz se tudi danes od vas poslavljam. Katarina, sem bila v vaši družbi. Jaz vam želim lep preostanek dneva. Ostanite še naprej na Golica TV in se vidimo prihodnjič. Adio, adio.